Hvala. Mislim, da bom vedno po duši spostaš na divjih vodah, ampak ja, 200 metrov je pa tudi disciplina, ki mi je kar všeč. Moram reči, da sem z vožnjo vsem zadovoljen. Imel sem res vrhunski štart, se držal sta prvimi, po pa na koncu mislim, da je pač danes je bil prsten veter in to za mojih 70 kil ni najbolj ugodno, glede na to, kakšni so moji nasprotniki. In sem v bistvu zadovoljen, no, da sem tako blizu prišel. Tako da nimam nekih zadržkov, no, na tole vožnjo. Sem pa zelo trpel na koncu, zadnjih 30 metrov sem se kar boril. Ja, sem zadovoljen, sploh tudi tista vožnja včer s Šmitom. Glede na to, da sva res malo skupaj veslala, sploh na tej razdalji, pa da sva po teh svetovnih pokalih v banji, ki je bila bolna, sva malkrat sedela v čovnu, imela tudi na pripravah, se nisva najbolj počutila v čovnu. In sva v bistvu iz vožnje v vožnjo stopnjevala in za finale sva prikazala največ, tako da sem zelo zadovoljen. Včer nama je tudi v bistvu časovno čist malo zmanjkalo, nas je bilo 15 stotink do medalje. Najprej imam tam okoli 15. avgusta svetovno v šprintu na divjih vodah, no, tudi v klasiki, ampak za me je bolj šprint pomemben. Po pa v bistvu takoj v Uzbekistan na svetovno v mirnih vodah, tako da ja, se kar veselim. Ja, v bistvu oboje, se stvari se dopolnjujeta, tako da mislim, da ne bo problem z usklajevanjem. No.